direito no maneto. Ampak na drugem mestu pa vsekakor je Pisa. Pisa je mesto, ki je znano predvsem po trgu čudes, Piazza dei Miracoli. Se imenuje ta trg in na tem trgu je ta najbolj znana znamenitost vsekakor viseči stolp. Druga je katedrala, pa krstilnica in pa sveto pokopališče. Torej, vse to si bomo mi ogledali, kar se tiče zunanjosti, kar se pa tiče notranjosti, pa seveda se boste potem sami odločili. Seveda do vrha niso samo stopnice, te stopnic je okrog 300, danes nedelja, in ker katedrala seveda je še vedno delujoča, v katedrali bo danes maša. Študenteni, res na splošno moram reči, da v Pisi so rodil se tukaj v mesecu Kolodi in v Kolodiju imajo danes najlepša italijanščina. Namreč knjižna italijanščina je nastala v Toskani in deli velikih književnikov, kot so Bračenko, Petrarka, pa Boccaccio, Dante Alighieri. Torej, to so ti veliki umetniki, ki so ustvarjali, ki so nekako njihov zaščitni znak. Ker je pravzaprav bližini Luka, to bomo rekli. Luka je mesto, ki je znalo predvsem tovarne papirja, da je uspelo dokončno se ohraniti v smislu mestnega knjige srednjeveškega čarega mestnega jedra. V tem veku najbolj obiskala romarska pot, ki je vozila seveda do Rima, do Vatikana, do teh bazilik in tako dalje. In tako so nekako krovi deli, ker dejansko ostalega seveda glede na to, da je bil strašni kadilec, tako drugače kot pa rak na pljuči. Delo preizkus za prosti pak. In takrat je primerjal telesa različnih populacij in podvišnjih in te razne preizkuse. Če nič, potem bomo seveda razložili zadeve pred na sami Piazzi dei Miracoli, naredili seveda en skupinski posnetek, potem pa boste imeli dovolj tudi prosti čas, tudi sami ogledate na te spomenike tudi znotraj ali pa nekaj vnovi, malo sprehodite, poslikate na tudi spomenike, ki so nakali in tako dalje. Tako da, torej, to je, kar se tega tiče, potem šli sami do avtobusa, ker je malo zavita pot, pa da ne bi slučajno izgubili orientacijo, se bomo videli sami. Pogovorimo še naprej, kako je kaj. Nas bodo začeli obletavati temnopolti prodajalci, oni so tukaj cel dan. Torej, gremo mi takoj proti Piazza dei Miracoli, do tja imamo približno 10 minut, veš, 10-15 minut, bomo še malo bolj počasno, tudi 15 minut. Potem tako pridamo tja. Če je kdo za to, da bi se pustil v šol, bom obrašala, bi boste povedali, če je kdo, potem bo pošli najprej kupiti te karte. Okay. Okay.
proslavili ta dogodek tako, da so tukaj želeli zgraditi največji kompleks, krščanski kompleks na svetu. Torej, krščanski kompleks, ki zajema katedralo, to je tukaj, baptisterij oziroma krstilnico, zbor, ki ga mi poznamo, torej pendenca oziroma viseči stolp, to je stolp, ki je dejansko prostor poječi na zvonik cerkve. To je bilo v Italiji, je bilo vlada, zato je imeli torej posebej zvonike, poleg cerkve. In pa zadaj kam konstanto oziroma svetu pokopališče. Je glavno bizantsko pokopališče, ogromna zadeva. Splošno italijansko pokopališče so izredno zanimiva, predvsem zaradi teh križar iz pokopov in tako malo drugačni, kot smo vajni pri nas. Torej, pogledajte sedaj, tukaj levo. Je to pokopališče, boste pa imeli možnosti ogledati tukaj še eno pokopališče, tukaj je sveto pokopališče, ki pa se nahaja na Piazza dei Miracoli. Tudi smo se pomogotešni. Giornalista.
Australije, vse belo bilo. Koha so drajšali tle sto tiste odporne. Hvala, Nate. Ja. Bilo me je bilo prav težko, včeraj nisem bila.